Omejitev obhajamo te obletnice, ker smo trenutno tukaj. Tukaj smo že 25 let, od leta 1990. Takrat je že bilo mogoče, da se v ta občinski samostan, ki je nacionaliziran od druge svetovne vojne, naselijo redovniki in ga mi imamo v najem. Tukaj smo dušni pastirji, sprejemamo pa tudi turiste in se s tem tudi preživljamo in obnavljamo samostan in cerkev. No, že pred nami so, naši predhodniki so obnavljali cerkev in samostan, predvsem gospod Mirko Krašovec, potem njegov brat Lojze Krašovec je tudi kaj prispeval. Ja, tako da letos je 25. obletnica našega prihoda in danes je praznik svetega Frančiška Asiškega, našega ustanovitelja, zato smo naredili praznovanje prav na današnji dan. Čeprav je, no res je, da je skupaj z naši tudi krajevna skupnost obhaja svoj praznik na v tem času in sicer na Slomškovo nedeljo. Slomškova nedelja je bila prejšnjo nedeljo, ampak letos smo jo prav zaradi naših jubilejev predstavili na Frančiškovo nedeljo. Tako da sedaj poteka proslava na dvorišču, tudi krajevna skupnost proslavlja. Ja, omenil sem 25-letnico prihoda naših mojih bratov minoritov. Sto pa še dve okrogli obletnici, bom kar šel od nazaj. Ne? Druga taka je obletnica okrogla je 230. Obletnica ustanovitve župnije. Namreč po odhodu patrov Pavlincev je ta cerkev, Limska cerkev Marije Mogovzete, postala župnijska in je bila ustanovljena 1785. Torej v času cesarja Jožefa II. Jožefinska župnija, torej odhaja 230. Obletnico. No, zdaj pa gremo še bolj nazaj. Leta 1775 pa so v Olimski grad prišli patri Pavlinci in so preuredili grad v samostan. Dobili so ga v dar od enega grofa, grofa Zakmardija, in postavili zraven grada to krasno baročno cerkev, ki so jo s svojimi prihodki tudi bogato baročno opremili in v njej upravljali tudi lepo bogoslužje. Pavlinci so dobri pevci, so peli lep koralne napeve in lepo orglali in tudi gotovo tudi lepo pridigali in spovedovali. No, tako da so Pavlinci so torej leta 1675, to je bilo samo 12 let po njihovem prihodu v Olimje, je bila cerkev že posvečena. Torej ta letnica je pa 340. Obletnica posvetitve cerkve. Tako med nami je en sposoben dušni pastir, to je pater Ernest Benko, ki je tudi častni občan občine Podčetrtek in se zelo trudi, da bi povezoval prebivalce tega kraja, ker se tudi čuti že, da bi že vsak najrejši v svojem zapečku bil, ker mu nič ne manjka. On pa se trudi, da prebivalce, ne samo župljane, tudi širše, tudi vse ostale, čim bolj povezuje. In on si je zamislil in tudi dobro izpeljal tridnevno praznovanje. Prvi dan praznovanja je bil petek, 1. oktobra. Takrat so v naši cerkvi po večerni maši nastopali študenti glasbene akademije iz Ljubljane, ki jih vodi gospod Tone Potočnik. Tone Potočnik je naš znanec, prijatelj, ki pogosto za veliko mašo igra na orgle v naši cerkvi za slovesnost, no je pa tudi sposoben pevovodja in je s študenti pripravil koralne večernice in sklepno uro in vmes še procesija, kakor so jo in jo še vedno prepevajo menihi in nune v zaprtih samostanih. Torej, menihi in nune nimajo drugega dela, kolikor da molijo, malo delajo in še malo spijo in pripravljajo zelo bogato bogoslužje, ki molitve se vse prepevajo. No, to je bilo, ta predstava je bila v petek zvečer. Včeraj, torej v soboto, 2. oktobra, pa smo si zamislili, da bi malo povezali mladino in sicer iz naše okolice, pa še iz od drugod. Tako da so iz naše kozijanske dekanije je prišlo nekaj mladine, ki so sicer animatorji oratorija, poletnega oratorija,
Potem so prišli nekaj mladine tudi iz Ptujske okolice od naših patrov, ki so se udeležili tega praznovanja, so pripeljali nekaj mladine in ta mladina se je zbrala od 10 do poldne. Imeli so najprej takole filmsko PowerPoint pri predstavitev svetega Frančiška in potem so se malo seznanili s tem svetnikom, ki je ustanovitelj minoritskega reda, pa tudi frančiškanskega in kapucinskega. No, potem so imeli po kosilu tudi malo družabnih iger, na to še kakšna delavnica in končalo pa se je z mašo ob 4 popoldne. Prišlo pa je tako med 50 in 60 mladincev. Smo veseli udeležbe, smo veseli, da so se odzvali. Tako, no, tretji dan proslave je pa danes, to pa je nedelja 4. oktobra. Ob 9. je bila slovesna sveta maša. Vernika je pozdravil napis na mlaju. Bodi pozdravljen biser Olimski. To pomeni, ta biser Olimski je naša cerkev, ki so nam jo zapustili patri Pavlinci. No, v cerkvi pa smo pripravili koncertno sveto mašo. Pevci so se potrudili, tako naši Olimski in tudi Početrški. So združili zbor in pripravili sveto mašo od Matija Tomca, pa še vmes take bolj zahtevne cerkvene pesmi. Vse to pa je spremljal orkester glasbene šole iz Ptuja. To je zasebna glasbena šola v samostanu svetega Petra in Pavla na Ptuju. Ti so pa spremljali to koncertno mašo. No, sedaj ravno kar po maši, pa se odvija še praznovanje krajevne skupnosti, kot smo že rekli, na dvorišču Olimskega samostana. Takole, no, duša teh obnov je pater Ernest in on, dokler bo on tukaj, bomo vedno nekaj delali. Tako da, zdaj trenutno ne vidim, kaj bi še se lahko v Olimju storilo, čeprav on gotovo kaj našel. Je pa podružna cerkev svetega Filipa in Jakoba v Selah, je pa potrebna obnove in to bo verjetno prva stvar.